ETI je vodilni svetovni proizvajalec rešitev za stanovanjske, poslovne in industrijske električne inštalacije, distributor električne energije za nizko in srednjo napetost ter močnostno elektroniko in polprevodnike. Poleg tega proizvaja tudi izdelke tehnične keramike, orodja in naprave ter izdelke iz plastike in tehnične gume. Sedež podjetja ETI je lociran v centralnem delu Slovenije, v Izlakah. Ker živimo v stičišču različnih kultur, lahko razumemo pričakovanja ter prepoznamo želje strank iz različnih držav. Smo zanesljiv mednarodni poslovni partner. Pomemben del naše strategije je internacionalizacija, kar smo dosegli z ustanovitvijo naših hčerinskih podjetij. Prisotni smo v Bosni in Hercegovini, Srbiji, na Slovaškem, Nemčiji, Ukrajini, Litvi in Rusiji. Naše proizvode uspešno tržimo v več kot 60 državah po celem svetu. Naša več kot 50-letna tradicija v kombinaciji z dolgoletnimi izkušnjami in našim lastnim znanjem nam prinaša stabilnost in nam omogoča varno poslovanje v prihodnosti. Prav lepo pozdravljeni v oddaji Gost tedna. Naš tokratni gost je naš direktor Boštjan Vidmar. Lepa dobrodošlica v našem studiu, ne? Ja, dobro večer, Igor. Boštjan, dejal sem, si direktor televizije ETV, si pa tudi prokurist podjetja EVJ Elektroprom, tega se bova še dotaknila, pa bi najprej začela z samo televizijo. Ti si bil že zraven, ne, ko je televizija delovala pred 20 leti na Izlakah. Mi pa zdaj praznujemo v tem letu 10. obletnico. Kakšen je tvoj pogled na to obdobje? Ja, začelo se je na Izlakah. Mislim, da pred več kot 20 leti že kot ljubiteljsko. Treba je povedati, idejni oče in pa ustanovitelj televizije je moj oče Janez Vidmar. Mislim, da se je začelo to že pred letom 90. Ljubiteljsko so se snemali razni pomembni dogodki. Recimo v tistem obdobju, se spomnim, je bil aktualen referendum. In takrat je sodeloval tudi Roman Rozina, takratni dopisnik televizije Slovenija, ki je na začetku tudi prispeval svoje poglede, ideje na delovanje in pomagal pri razvoju televizije. Potem se je pa dejansko pred 20 leti ustanovila televizija, mislim, da televizija Izlake takrat, ki je bila močno tudi povezana z kabelskim sistemom, ki ga je imela zgrajenega krajevna skupnost Izlake na Izlakah. In signal se je oddajal v tem kabelskem omrežju samo krajanom Izlak. In ko se je zadeva začela razvijati, je bil potem no, še prej je bila pa voditeljica prvih oddaj in pa novinarka, takrat Barbara Renčov, je bila krajanka iz Zagorja, zdaj je pa preseljena na Notranjsko in se tudi še vedno ukvarja in je dopisnica prav tako za televizijo Slovenija iz Notranjske. Potem je pa formalno funkcijo prevzel Marko Planinc, ki je bil pa prvi odgovorni urednik televizije Izlake takrat. In v tistem njegovem obdobju se je televizija začela širiti in prav tako tudi povezala z Zagorjem in pa Kisovcem. Še prej se je kabelski sistem širil, ne? Tako, to je bilo povezano z roko v roki in ko se je leta 1993 začel graditi kabelski sistem v Zagorju, je bila potem možnost, da se je pa ta signal televizije vključil še v kabelski sistem v Zagorju. No, tako da Marko Planinc je potem kar dolga leta vodil televizijo Izlake. Za njim je pa potem prišel Jure Nagode. Aha, še prej je prišlo, če se ne motim, do združitve, ne? Vmes je bila združitev, verjetno z televizijo Trbovlje. Mislim, da je bil takrat Kanal 10. Tako, Kanal 10, skupna televizija, ja, CV Center, to je bil še Marko Planinc, pa pol so bile tam mislim, da Roman Kukovič. Roman Kukovič, ja.
To je bilo eno umestno obdobje skupne televizije. Potem kakšne 12 let nazaj je to umrlo, ne? Umrlo, ja. In je zopet prišla pod Elektroprom in takrat je bila pa potem imenovana televizija ETV. V mestnem času pa samo tako video strani, ne? Infokanal nekakšen, ne? Tako, infokanal, tako da bi rekel, status je bil zadržan. Vsa ta leta ni bilo prekinjen, ampak da smo se pa ponovno organizirali in takrat je bila tudi posodobitev opreme, kakor se spomniš, ki jo še zdaj uporabljamo, verjetno že zadnjih 10 let. Se pravi, je pa potem prevzel Jure Nagode. Potem si pa že prišel za Juretom. Ja, že skoraj 9 leto, ja. 9 leto, ja. Si pa ti prevzel funkcijo odgovornega urednika televizije ETV in od takrat so oddaje, kot tudi naši gledalci spremljajo, redne. To mi je, s tem se rad pohvalim, da je v bistvu stalna, kontinuirana produkcija našega programa, redna produkcija, brez izostanka ene same oddaje v vsem tem času, točno na minuto, začetek, konec. In pa vsi te gostje, ki smo jih gostili v našem studiu tu v Kisovcu, od zelo pomembnih politično družbenih ljudi v Sloveniji, ki jih ne bi zdaj našteval, ker so jih tako gledalci lahko spremljali in jih še vedno spremljajo. No, ves ta čas, ko je ETV ponovno živela, se je pa tudi kabelski sistem širil in s tem se je širila tudi, povečala tudi vidnost same televizije. Potem pa je v lanskem letu bil spet ena takšna prelomnica, ko je šel sam ETV tudi v nekatere druge sisteme. Mogoče že prej tudi nekaj let nazaj v Trbovlje v Telemach, ne? Ampak lani je bilo pa res veliko teh prehodov še v druge sisteme. Ja, no, televizija ETV je lokalna televizija in ustanovljena je bila za informiranje lokalne skupnosti. In to je naš smotar, da informiramo lokalno prebivalstvo. Zato je naš signal tudi prisoten, kot si omenil, samo v kabelskih omrežjih in mi nimamo svojega oddajnika, da bi bil signal v zraku. Smo se pa hkrati z izgradnjo in nakupi novih kabelskih omrežij širili in danes pokrivamo že 9 občin. Ja. V kabelskih sistemih EVA Elektroproma. Poleg tega pa lahko rečemo, da naš signal pokriva celotno Slovenijo preko kabelskega omrežja Telekoma Slovenije. To ni njihovo IP omrežje, ampak kabelsko omrežje, ki ga imajo Telekom Slovenija razpeljanega, razpršeno po celotnem teritoriju Slovenije. In signal smo dali v Trbovlje v kabelsko omrežje Telemacha in pa potem v kabelsko omrežje Elektro-Turnšek. Ta je zelo močen, ne? Ta je zelo močen, mislim, da je ta drug največji kabelski operater v Sloveniji, takoj za Telemachom. Pokriva celotno Štajersko kotlino. In iz njegovega sistema pa potem naš signal sprejemajo tudi v kabelskem omrežju Elstik v Hrastniku. S tem smo nekako res postali zasavska. Tako, to je bilo za nas pomembno, da lahko imenujemo, da pokrivamo regijo Zasavje v celoti. Širšo, ne, recimo še Ivančna Gorica in Litija. In Litija in Ivančna in Mirna. Preko Hrastnika se pa potem signal pošilja tudi v Sevnico. Sevnica in Boštanj, če se ne motim. In Boštanj so pa sami tudi izrazili interes in so zelo zadovoljni in veseli, da lahko prenašajo naš signal, naše televizije. No, nakratko še o finančnem poslovanju. Je kriza, ne? To se pozna, ne? Sicer orjamo še kar, ne? Ampak za kakšnega denarja za hude posodobitve ni bolj tako za sprot, ne? Ja, sreča ta naša oprema, kot sem omenil, že kar v letih, je kar 10 let stara, ampak zaradi vzdrževanja rednega je še kar, bi rekel, uporabna.
in za naše namene zadostna. Seveda ob priliki, ko se bojo časi izboljšali, bomo pa mogli spet en kvalitetni preskok narediti, kajti signal gre zdaj v višjo kvaliteto, v HD sliko, v širši ekran in tudi v tej smeri bomo planirali za v bodoče to investicijo. Je pa res, kot si omenil, finančno je za lokalno televizijo problem financiranje, kajti mi smo premajhni za velika podjetja, ki oglašujejo celotno Slovenijo na nivoju države, preko različnih agencij in dejansko v medijih, ki naenkrat pokrije celotno Slovenijo, to pa vemo, da so samo dve televizije, zdajle Slovenija in pa Pop TV. In tukaj mi zraven, nažalost, skoraj bi rekel, ne pridemo. V drugem primeru pa lokalna podjetja imajo pa težave že sama s sabo, s financiranjem in tudi vsak evro zdajle obrnejo dvakrat, trikrat in je tudi težko dobiti majhnega oglaševalca za našo televizijo. Čeprav cene imamo dejansko zelo ugodne in tudi v zadnjem času je posebna akcija prav za manjša podjetja, za obrtnike, tukaj iz obrtne zbornice, skupaj z njo sodelujemo, kjer jim ponujamo za prvo oglaševanje velike popuste. Tako da nekaj pokličijo, poskusne, da se dogovorimo. Bi pa pri tem omenil in pa pohvalil sodelovanje z lokalnimi skupnostmi, se pravi z občinami, s temi 9 občinami, v katerih je naš signal prisoten, da imajo posluh, smo jim hvaležni za to in tudi namenjajo tudi v tem času sredstva v njihovih zmožnostih, čeprav bi želeli seveda, da še bolj razumejo kvaliteto tega, da ima občina en lokalni medij, preko katerega se vse te lokalne zadeve seveda informirajo in to tudi pripomore k napredku in razvoju celotnega področja občine. Tako da občinam res hvala, da razumejo ta lokalni medij. Petim od teh 9. Ja, seveda ne še vse. Ki so bolj vezani tudi geografsko na naše področje. Ja, tudi mi z njihovega področja potem ustvarimo več programa, ampak bi pa vseeno prosil še za več posluha pri tem, ker smo od njihovega tega prispevka res kar močno odvisni. Je pa dobro, da nismo pa nikjer kupljeni, ne? To je tudi naša kvaliteta, ko jo še nisem omenil. Vsak gost iz katerekoli strani ali pa, bi rekel, stranke je v našem studiu, se počuti, bi rekel, da lahko pove pač brez pritiskov ali pa, da bi mi izkoriščali ta medij kot podjetje, za kakršnekoli interese. Dejansko se ne trudimo, ampak delujemo popolnoma odprto. V smislu, mi damo možnost, da gost oziroma podjetje pride, se predstavi, mi imamo tehnične možnosti, vsebino pa potem se pravi vsak po svoje. Kakor želi predstaviti. No, kljub tej krizi pa nekako še vedno uspemo tudi s pomočjo firme, pod katero smo nekoč skupaj delovali, EVJ, da lahko vsako leto organiziramo izbor najšportnika ETV področja Zasavja in tudi ta pesniški natečaj, ki nekako sovpada ta, lahko rečemo, že kar mednarodni razpis, celo iz Srbije že pošiljajo pesmi na ta naš natečaj, seveda v slovenskem jeziku. Tako da to organiziramo ob obletnici vsakokrat, tako da je še nekaj teh izven programskih dogodkov. Ja, te dve prireditvi sta odmevni in tukaj gre tudi zahvala
tem lokalnim večjim podjetjem, ki jim lahko rečemo kar sponzori, dejansko so tudi imenovani sponzori teh prireditev. Predvsem termoelektrarna Trbovlje, ki nam pomaga, pa Spektar pri tem drugem razpisu. Tako od termoelektrarne Lafarge cementa, tudi Spektar Trbovlje, to so večja podjetja, ki še imajo posluh in elektrarne, da dajo podporo tem prireditvam. Res pa je, da tudi matično podjetje EVJ Elektroprom, seveda skozi oglaševanje, ki ga imamo na televiziji ETV, plača, ja. Ampak njegov prispevek je pomemben in velik. Se pa tega zavedamo, kajti po drugi strani pa dobimo skozi to naročnike na našo kabelsko omrežje, skozi našo televizijo, ker je ekskluzivno ta televizija ETV Zasavje in pa televizija Medvode v Medvodah so televiziji, ki so vidne samo v našem kabelskem omrežju. To je pa potem prednost našega kabelskega omrežja, da zaradi teh televizij obdržimo naročnike. No, sva že na področju kabelskega omrežja. Kaj je trenutno pri tej dejavnosti v EVJ Elektropromu tvoje delo? Zdaj, ti si v podjetju, sva prej omenila tudi Prokorist, bivši pred leti tudi direktor, ne? Ja, tako, zdaj pa v podjetju EVJ Elektroprom, kot prej se tudi zdaj še naprej, pretežno pa ukvarjam z izgradnjo, vzdrževanjem kabelsko-komunikacijskega sistema, se zdaj reče, ker zdaj ta omrežja so prerasla funkcijo prenosa samo televizijskih in radijskih signalov. Zdaj mi ponujamo v paketu trojček, se pravi vse storitve, ki jih danes gospodinjstvo potrebuje. Zelo kvaliteten televizijski signal, hiter kabelski internet in pa internetno IP telefonijo, ki se samo reče IP telefonija, to je klasična telefonija. In aktualno zdaj na kabelskem omrežju je ravno ponudba EVJ trojčka, to je paketa vseh teh treh storitev in to zdaj reklamiramo. Vsem naročnikom smo poslali individualno, reklamiramo v našem letaku, kajti hočemo jim ozavestiti, da je to za njih finančno ugodno. Vsaka storitev, če bi jo sešteli posebej, bi bilo precej dražje, recimo za 1 megabit hitrosti interneta, kabelska televizija in pa telekomova telefonija bi bilo odvisno zdaj od pogovorov, ampak od 45 do 50 evrov mesečno. Pri nas pa EVJ trojček 1 mega stane 30 evrov. Je pa še cenejši, ne? Je pa, se pravim, je 26 evrov je pa tisti pol mega, ne? Ja, zdaj naredil sem izračun primerjavo za 1 mega, ki je najbolj razširjen. Najcenejši je pa še cenejši, tako kot si omenil, ja? Je pa samo 26 evrov. In potem je to, ne? Mogoče še nekaj impulzov, čeprav je 120 minut. Impulzi, ja, so zelo ugodno, tudi nekaj jih podari Tuš mobil, s katerim sodelujemo na področju internetne telefonije in interneta. Tušovci se med sabo potem kličemo zastonj, ne? Tušovci med seboj zastonj in pa podarjenih je, mislim, da 120 minut klicev v omrežje Telekoma Slovenije. Torej, to je pa že kar nekaj pogovorov, ne? To je pa že kar nekaj pogovorov. Za ostalo se pa plača, ampak je tudi tisto, se mi zdi, nižja cena, ne? Za ostale, ki jih kličeš, ne, v druge omrežje. Ja, je nižja, se pravim, te impulzi so zelo mehen strošek. Mehen strošek. Mehen strošek, ja. Položnica pa pride skupna? Ja, položnica za tistega, ki ima storitev ali internet ali pa trojček, dobi eno položnico od Tuš mobila za vse storitve. Skupaj in je samo ena provizija, tudi to je prednost. In se potem vi med sabo uskladite za denar, ne? Zdaj, kaj je najlažje storiti tistemu, ki ima zdaj, ki je priklopljen samo na kabelski sistem, pa koristi samo televizijo? Pa bi želel še kaj več, kam naj pokliče? Pokliče na našo naročniško službo, na telefonsko številko EVJ Elektroprom 0356 57 150, pošlje vprašanje po elektronski pošti info@elektroprom.si in prehod na
EVA trojčka, če je samo montaža kabelskega modema, ki ima noter že tudi priključke za IP telefonijo, je brezplačen. Stranka se zaveže, da bo naš naročnik za 2 leti, potem mi damo vso opremo brezplačno. Če so pa še kakšne dodatne želje za napeljavo dodatnih kablov do mogoče telefona, ki je na kakšnem drugem mestu, kot je bil prej, ali pa za kakšno brezžično hišno povezavo, da rab brezžični router, se pa dodatno obračuna. Vendar tisti osnovni prehod na EVA trojček z kabelskim modemom je brezplačen. Telefonski klic verjetno ni dovolj, je potrebno imeti še kakšna dokazila. Eno izmed dokazil je, če imaš telefon od Telekoma. Ja, zdaj, če je prenos številke, seveda, kar je danes samoumevno, da se številka, ki jo je imel na Telekomu ali pri kakem drugem operaterju, prenese zdaj na HNAM, mora HNAM prenesti zadnjo položnico. Celotni račun, ne? Celotni račun, ja. Kjer so vsi podatki naročnika. Tako, naročnika pa davčno številko. To rabimo, ostalo pa uredimo. Telefonsko številko, tisto, ki jo je uporabljal, in ta se prenese, dobi se tudi še druga, ne? Ja, to je tudi mogoče za upozoriti, oziroma je prednost. Avtomatsko vsak naročnik na trojčku, ki ima kabelsko telefonijo, dobi 2 številke. Eno, ki prenese številko, obdrži, eno pa avtomatsko novo, ki jo lahko uporablja ali pa ne. Se pravi, pa še zraven. Mora pa imeti pri Telekomu poravnane obveznosti zapadle, ne? Ja, seveda. Pa ni treba naročniku samo to urediti, ne? To podjetje je Elektroprom uredi. Ne, mi pri nas uredimo samo prinese račun, tako. Zadnji račun od Telekoma in potem Mi uredimo, kar je treba za prenos številke, za odjavo pri prejšnjem operaterju, to vse mi potem lahko uredimo v njegovem imenu, da nas pooblasti. In to traja? To traja za priklop kabelskega modema naslednji dan, ali pa če je res gužva na terenu, mogoče dan, 2. Je pa mogoče par dni za počakati, da prejšnji operater za telefonijo sprosti njegovo obstoječo številko in do takrat jo seveda normalno uporablja. Ko jo pa sprosti, je pa avtomatsko naslednji dan že aktivna pa na našem modemu. Ampak v tisti prehodnem času je pa treba samo telefon priključiti iz obstoječe Telekom vtičnice v naš modem. In že deluje, ja. Recimo kakšen teden, ne? Pa je vse urejeno, ne? Tako. V najslabšem primeru. Ja, ampak v tistem času se pravi pa deluje pri starem operaterju. No, malce bova skočila nazaj na televizijo, pozabila so omeniti še eno novost, ne? Pri kateri imaš pa ti kar precej prstov vmes, ne? To pa je YouTube. Seveda te mediji elektronski prek interneta so čezdalje bolj uporabni, priljubljeni. Za primer, na našem kabelskem omrežju je že več kot 70, bi že skoraj lahko rekel 80% naročnikov, ki ima poleg televizije tudi internet. To je izreden velik procent, malo bomo lahko rekli, da ima že vsak internet. In z izrednim razvojem interneta, ki ga danes uporabljajo mladi in stari, so pomembni te novi mediji. Tako kot si ti zelo aktiven, vem, na Facebooku, imaš svojo stran, ETV ima svojo Facebook stran, smo tudi v letošnjem letu vzpostavili svoj YouTube kanal, se reče. To je na internetu pač servis YouTube, kjer lahko pod ime televizija ETV najdeš ta kanal in tam so objavljeni vsi, ne vsi, ampak zanimivi po izboru, oddaje, pogovori in pa posnetki naše televizije za nazaj. Brez tisenega formata, ne? Brez tisenega formata. Kot je primer na spletni strani, ne? Ja. Tam je zaradi prostora stiseno, ne? Tam je stiseno in je slika manjše kvalitete, tu je pa slika normalne kvalitete kot na televiziji. In se da to gledati tako preko računalnika. No,
ti si pa tudi nabavil novo televizijo in lahko to spremljaš zdaj preko televizije. Ne? Niso vse televizije, nimajo vse televizije možnost. Ne? Ja, to me je res zelo navdušilo, ko sem jaz tudi osebno zamenil televizijo in kupil to, se reče, tanko LCD televizijo. Imajo že funkcijo Net TV-ja. To so predvsem Philips pa Samsung televizori. In ta televizor se poleg tega, da je priklopljen na kabel kot do sedaj, na televizijo, poveže še z enim kablom na internet. In že ti v dnevni sobi skozi televizor gledaš, spremljaš te oddaje na YouTubeu in dejansko bo prišlo do tega, da ljudje sploh že ne bojo vedeli, ko bo na televizijo predstavljal kanale, bo vmes predstavil tudi z kakšnega TV kanala na YouTube kanal. In dejansko se že naročnik ne bo več zavedel, iz kjemu signal do televizorja pride. Ne? Prednost tega pa je tudi to, ne, da se lahko usedeš v fotelj pa gledaš takrat, ko želiš. Ne? Ja. Takrat, ko damo mi neko oddajo na spored. Ja, to je to, ker neki operaterji za naročnike to snemajo in posebne škatle potem ponujajo. Pri nas je pa, zato smo ta servis tudi uvedli, ker te možnosti, da bi na škatle mi snemali, nimamo, lahko pa prek YouTubea na ta način kadarkoli oddajo pogleda, kolikokoli hoče. Ne. To, kar so lahko v določeno oddajo si ogledali tudi na spletni strani, ampak kot rečeno malo stisnenem formatu, je pa na spletni strani ETV-ja tudi novost, ne, to so pa pogovori meseca. Prvi pogovor je bil z mano, da se je predstavila malce televizija, potem je pa tako dogovorjeno enkrat mesečno nekdo iz ETV-ja, naslednji boš ti, če še ne veš, ne. Naša zunanja sodelavka Stanislava Radunovič jih pripravlja. Potem pa znani Zasavčani, ne, tako da to je še ena takšna dodatna novost. Ne? Ja, to je dodatna novost, ki zopet pripomore k priljubljenosti in pa obisku naše spletne strani. In to je zdaj ta prekrivanje medijev, ki je potreben in v tem času obvezen za razvoj in pa pridobivanje publike za gledanje, gledalce. Zdaj pa, če greva spet nazaj na KKS, skrajšano, kabelski komunikacijski sistemi. Nekaj se je dogajalo zdaj v zadnjem času s POP TV-jem, ne? Ja, to bi rad zdaj obrazložil, da dejansko ta informacija, ki je prišla strani POP TV-ja, bo s 1. aprilem letos ukinil njihov paket POP non-stop. To je bil plačljiv paket 6 programov, ki ga je lahko vsak naročil dodatno za seveda dodatno plačilo. Oni so postavili njihov cenik 12 €, kar se je nam že na začetku zdela cena visoka in skozi ta obdobje, mislim, da dobrega leta, odkar je ta storitev se ponujala, se je tudi pokazalo, da naročnikov niso dosegli željeno število naročnikov in za njih kot sedaj zadeva ne bi bila rentabilna in bodo ta paket ukinili. Tudi mi smo opazili, da je bil slabo sprejet, mi smo imeli nekih 10 naročnikov samo na ta paket. Je pa treba poudariti, da zdaj pa POP TV oglašuje, da bo pa ponudil od tega paketa 3 programe, Brio, Oto in pa Kino, brezplačno. To bi mogel pa zdaj jasno povedati, da je pa ta informacija in pa to oglaševanje strani POP TV-ja zavajajoče oziroma ne drži. Breko lahko celo je laž strani POP TV-ja, zaradi katere bomo pa mi kot operater imeli klice naših naročnikov. Ne? To pa je zato, ker te programi niso brezplačni. Te programe, če bi jih mi želeli vključiti v našo kabelsko omrežje, bi mogli pa mi kot kabelski operater POP TV-ju plačati. Se pravi,
to ni brezplačno. Ne? Mi bi mogli za to dvigniti kabelsko naročnino vsem našim naročnikom, kar za 1 evro bi mogli mi dvigniti naročnino. Ker smo pa ocenili, da je bil pa interes za ta paket, kot sem prej rekel, zelo slab, pa mislim, da to ne bi bilo fair do vseh naročnikov in mi teh programov smo se odločili v naše omrežje, zato ne bomo vključili. Bomo pa kot nadomestilo tem programov obogatili našo programsko ponudbo. In za vsak od teh 3 programov imamo mi alternativo, za katero smo pa prepričani, da je kvalitetnejša, cenejša in pa boljša. In recimo za paket kino, program kino, ki je vrtel filme, bomo mi v aprilu mesecu vključili paket HBO, za katerega so nas stranke že spraševali, zakaj ga ni in so ga želeli imeti. Zdaj smo se uspeli dogovoriti, da ga bomo lahko vključili. To bo filmski paket, dodatno plačljiv seveda, ki bo pa cenejši, kot je bil paket Pop non-stopa do sedaj. Je pa paket že precej znan v Sloveniji, tako da tiste stranke, ki to zanima, to poznajo, kaj ime HBO pomeni. Slovenskimi ja, seveda, s slovenskimi podnapisi, kvalitetnimi filmi. Druga zadeva je program Oto, ki bo ostal, to so bile risanke. Na prejšnjem paketu Pop non-stop bomo mi dodali nov program Boomerang z izredno zanimivimi risankami, Tom in Jerry, Zajček Dolgoušček, Kremenčkovi. Ja, take risankami naše mladosti. Naše mladosti, mogoče risanke, ja, za izgovor, da so risanke za ta mlade, gledali jih bomo pa mi. Ja. S tem, da imamo tudi že izredno zanimiv program Minimax z risankami, ki je že v našem razširjenem paketu, pa Cartoon Network, ki je že od samega začetka otroški program, zdaj bo pa še ta dodatno, prav zaradi tega, da imamo alternativo Oto programu. Tretja zadeva je pa Brio, ki je program za moderne ženske, bi rekel, tudi moške, v modi, avtomobilih. Bomo pa mi vključili program iz paketa Discoveryja. Vemo vsi Discovery, da je kvalitetna programska hiša, skozi njihove te programe, ki jih prenašamo. Imajo oni tudi ta program TLC za mlade, tudi s slovenskimi podnapisi. In ta bo pa kot alternativa programu Brio. In mislim, da je to res kvalitetna ponudba, tako da ostanemo cenovno konkurenčni in pa tudi naročnikom, ki želijo, damo možnost, da gledajo te vsebine, ki recimo bi jih tam zamudili. S tem, da bo pa Pop TV, ne samo, da bi računal za te programe, tudi močno bo reklamiral oziroma oglaševal na teh programih. Da je brezplačno, ne? Da je brezplačno in predvajal reklame svoje, ne? Tako da bo pol tega njihovega programa bojo spet reklame, tako so na Pop TV-ju, ne? Ko že danes težko gledaš en film na Pop TV-ju, ki ti ga prekinjajo s temi bloki reklam. Pa zakaj je to? Ker ne nazadnje imamo zakonodajo. No, to je zakonodaja, ampak je pa treba povedati, da to je komercialna televizija. In oni seveda jih je za razumeti, morajo preživeti in od tega živijo, ne. Ni pa bi rekel, razumljivo, da pa Slovenija toliko oglašuje. Sicer dejansko manj, ne. Kakšen film včasih tudi brez, ne. Ja, ampak Pop TV pa je od tega odvisen in pač mora na ta način preživeti, ne. So kakšni načrti za morebitno širitev kabelskega sistema, kabelsko-komunikacijskega sistema EVA Elektroproma? Ja, imamo načrte v širitvi, v prevzemu kakšnih sosednjih omrežij, tako se je v preteklosti dogajalo, ko smo prevzeli recimo sistem Trbovlje, sistem Moravče. Vendar v tej situaciji, ko se še krivulja ekonomska ni dvignila, pa razmere še niso stabilne,
politično in gospodarsko v Sloveniji se sam še zapletajo. Smo v bistvu konsolidirali svoje delovanje in zdaj nam je cilj stabilizirati in pa zmanjšati našo zadolženost, da pridemo na čim manjšo odvisnost od kreditiranja, ker tudi sami veste, kaj se dogaja z bankami, danes zdaj zahtevajo nazaj tiste kredite, ki smo jih imeli dogovorjene kot dolgoročne, so jih normalno prolongirali za naprej. Danes je to že težko, tega več ne podaljšajo in hočemo čim bolj priditi na stabilno poslovanje, čim manj odvisno od kreditov in pa zato v tej fazi kakšnih večjih nakupov in investicij se izogibamo. Vzdržujemo pa kondicijo, da takoj, ko bojo pa možnosti in pa situacija bolj stabilna, seveda gremo v širitev, ker na to področje se spoznamo, kot sva prej govorila, ne nazadnje, se ukvarjamo že 20 let in tudi sodelavce bi rad pohvalil in sodelavce na ETV, tebe, ki jih vodiš, in pa prav tako sodelavce na kabelskem omrežju, so res zanesljivi in skupaj z njimi res lahko. Ni službe konec ob 3, ne? Je tudi direktor dosegljiv tudi zvečer. Tisti je še najmanj, tudi fantje, bi rekel, to je zadeva, ki je živa, ne? Kabelsko omrežje mora delati non-stop, 24 ur, sploh zdaj, ko ponujemo vse te servise. Vsakem je nujno, da ima internet, ali ne bo to v soboto, nedeljo ali med tednom do povdne, ker imajo tudi podjetja, imajo trgovine in danes brez interneta ne more izdati že enega računa, ne more več napisati. In je treba razumeti stranke tudi, da je nujno in vsak, ko kliče, je nujno. Ja. In v katerem koli času pokliče, je treba zadevo odpraviti. Ja. Je nujno. Tako da res vse pohvale ekipi tudi na kabelskem omrežju, ki jo pa vodi Goran in pa tehnični kader, fantom na terenu in pa tudi ekipi, ki so v tem našem centru za sprejem naročil novih in pa za razne okvare in pa svetovanja. Sva še kaj pozabila, kar se tiče kabelsko-komunikacijskih sistemov? Mogoče edino ta akcija, ki trenutno poteka za tiste, ki se odločijo za naš EVO trojček, ki sva ga prej opisala. Poleg tega podarimo tudi, če se hkrati odloči za naš razširjen digitalni paket, mu podarimo 3 mesece brezplačnega spremljanja tega razširjenega paketa, če podpiše pogodbo za 24 mesecev. Torej 21 mesecev plača, 3 mesece mu podarimo. Prve 3 mesece mu podarimo. Ja. Se splača, ne? Kje plešeš, Boštjan? Ja, plešejo moje hčirke. Te nič ne potegne? Zelo dobre so, ne? Zelo dobre, ja. Zdajle bojo stare 14-15 let. Je naporno za njih, zame malo manj pa za ženo, ampak kljub temu jih vozva na razne treninge, vsakodnevne. Na svetovna prvenstva, kjer so uspešna, evropska prvenstva, tako da medalje domov prinašajo, ne? Potujemo, se takrat malo gledamo po raznih krajih, ja. Zdajle pa tudi ena tekmuje oziroma pleše v tej skupini Maestro, ki se potegujejo za nagrado Slovenija ima talent. Spet? Ja, je tudi še v igri. Je še v igri? Ja, je še v igri. Ponosen očka? Ja, to pa res in kljub tem dejavnostim, ki jih imajo z to aktivnostjo, sem pa res ponosen, da so pa tudi v šoli pridne odličnjakinje. Tako kot Ati nekoč? Ne vem, mislim, da so bolj. Da so bolj, ja. Super. Boštjan, hvala, da si bil naš gost. Ja, hvala. Še kdaj, zagotovo, ne? Še kdaj, ko bo kaj novega. Ja. Hvala pa tudi vam za pozornost in srečno.